moderni galeriji smo pred kratkim odprli razstavo NSK od kapitala do kapitala, Neue Slowenische Kunst, dogodek zadnjega desetletja Jugoslavije. Razstava govori seveda o tem, da je NSK bil v času 80-ih let tako kritik kapitalizma kot kritik socializma. Se pravi, da če začnem pri naslovu, poskuša razbiti stereotip NSK-ja kot umetniški projekt, ki je bil izključno vezan na tedanji čas, se pravi na kontekst socializma, na kontekst razpadajoče države, oslabljene socialistične ekonomije, degenereranega sistema, skratka na impulze totalitarizma, represijo. Vse to seveda je bilo res, poleg tega pa se v običajnih interpretacijah dosedanjih izgublja en zelo pomemben vidik NSK-ja, in sicer to, da je bil NSK še bolj totalen v smislu nekih vsebin. Se pravi, da je pokrival dosti več, kot je ta socialistični kontekst 80-ih let, ampak da zajame v bistvu globalne procese, ki so se takrat že zelo jasno pokazali kot procesi globalnega kapitalizma. Vemo, da je v začetku 80-ih let, recimo, če navedem samo en incident, ki ga omenja Tomaš Masnak v svoji kronologiji, ki je bila narejena za razstavo, se pravi, leta 1980 naj bi šel novi prevod Marksovega Kapitala, vendar ga oblasti nekako ta prevod ustavijo oziroma ustavijo samo izdajo tega prevoda in ta prevod potem izide na iniciativo levičarskih teoretikov v časopisu za kritiko znanosti. No, ta incident govori o tem, da je Marksov Kapital, se pravi ta Biblija, ki je služila za kritično analizo in še vedno lahko služi seveda kapitalizma, bila onemogočena v začetku 80-ih let kot orodje analize tedanje krize socialistične ekonomije, ki jo je nekako malo zatem začel reševati mednarodni monetarni fond, se pravi, da je s tem samim dejstvom bilo že povedano, da je globalni kapitalizem, se pravi, vsi ti mehanizmi mednarodnih korporacij globalnega kapitalizma, da je bilo takrat to že v začetku 80-ih let pri nas zelo močno prezentno. Seveda NSK ne govori o teh dejstvih. NSK govori o samem fenomenu globalizma, kot se je porajal v tistem času skozi svoja dela, se pravi, da se NSK ne identificira oziroma, kot rečemo v primeru NSK, nadidentificira zgolj s tem socialističnim sistemom, ampak se identificira z nečim bolj splošnim in to je z nečim, kar totalno obvladuje družbo. Ne? In tukaj v tem mi lahko iščemo implikacije, ki govorijo o nekem širšem globalnem prostoru, s tem, da seveda v samih delih pa lahko tudi najdemo zelo konkretne reference na zahodni kapitalizem, recimo v Laibach glasbi, na kritiko mednarodnega glasbenega sistema, potem pri IRWINih v drugi polovici 80-ih let se začne se bolj intenzivirati tudi ta zavest o vpetosti v mednarodni art sistem, kar pride recimo do izraza še posebej leta 92 v okviru moskovske ambasade, se pravi, ko se ustanovi
malo zatem država NSK v času. Se pravi, v okviru te moskovske ambasade je že zelo definirana zavest o tem, da obstaja neki prostor, se pravi v tem primeru prostor vzhodne Evrope, ki ni vključen v globalni art sistem. In s tem seveda je podana implicitno kritika kapitalizma. Obdobje, ki ga razstava pokriva vseh teh 12 let, se pravi od začetka recimo leta 83 Laibach da intervju, v katerem se referira na medijsko kulturo. Laibach pravi, mi smo prva TV generacija in kaj je TV generacija drugega kot generacija, ki pripada nekemu širšemu mednarodnemu medijskemu svetu. Se pravi, da je tukaj že prisotna ta zavest o petosti, nek širši prostor, ki globoko presega zgolj socialistični kontekst. Ne? Se pravi, da so vse te zadeve zelo prisotne in o tem, kot rečeno, govori naslov razstave, ki NSK umešča v nek širši družbeno-politični kontekst in že, kot sem že omenila, sem k sodelovanju, da opiše ta kontekst, skozi kronologijo povabila Tomaža Masnaka, ki seveda opozori na vse to, o čemer govorim, na vdor moči kapitala v socialistične ekonomije in vse to. Zakaj je ta kronologija še tako pomembna, je povezano z eno od glavnih tem NSK-ja, tako rekoč vseh skupin NSK-ja, še zlasti teh treh ustanovitvenih skupin, Laibach, IRWIN, gledališče sester Scipion Nasice, kot se je na začetku imenovalo. No in država se na tej razstavi zelo poudari kot glavna tema. Ne? Takoj, ko stopimo v samo razstavo, vidimo na eni strani organigram NSK-ja, ki ga je novi kolektivizem oblikoval leta 86, vendar se nanaša seveda že na samo ustanovitev NSK-ja leta 1984, ki predstavi to hierarhično organiziranost skupin, na vrhu je ta imanentni, konsistentni duh in potem pridejo seveda tri ustanovitvene skupine in potem nižje, dolše posamični oddelki. Ti posamični oddelki so tudi na razstavi predstavljeni. Vemo, da se je leta 84 takoj, ko se je NSK ustanovo, se ustanovi avtomatično tudi skupina oziroma oddelek Novi kolektivizem, v katerega delegira vsaka od ustanovitvenih skupin po enega člana. No, malo zatem se ustanovijo tudi drugi oddelki, oddelek za čisto in praktično filozofijo, retrovizija, film, tako da imamo na razstavi predstavljene tudi te štiri pomembne oddelke. Ta organigram, o katerem govorim, se nekako navezuje na podobno organiziranost neke države oziroma mogoče zopet gre za neko pretiravanje, kajti vsaj socialistična država se ni nikoli tako hierarhično prezentirala, vendar pa je še zlasti samo upravni sistem postal tako zapleten birokratski organizem, da ga ta schema na nek način seveda se dotika. Obenem je pa ta schema tudi že napoved te korporativne organiziranost kapitalistične družbe in kot rečeno tudi same organiziranosti NSK v smislu samoorganiziranosti, ki postane relevantna kot neka infrastruktura, ki sama za sebe deluje. Po eni strani imamo ta organigram, to gradnjo enega organizma, na eni strani kot v smislu nadidentifikacije, v drugem pa organizma, ki deluje v realnosti, kot deluje NSK organizem, kot rečeno kot neka paralelna kulturna infrastruktura. Na drugi strani imamo pa to schemo
od Tomaža Masnaka, ki pa govori o nasprotnem procesu. Če govori schema NSK o tem, kako se država gradi, na drugi strani Masnak pove, kako realna država se v resnici razgrajuje. In to, kar Tomaž Masnak reče skozi različne dogodke, ki se sledijo skozi 80-ta leta tako v nekdanji Jugoslaviji kot v globalnem svetu, je, da istočasno, ko se začne socialistična ekonomija pač razkrajati, ko postane šibka, se krepijo te procesi globalnega kapitalizma, ki še zlasti z močjo Združenih držav Amerike začnejo nekako obvladovati svet, se pravi, da ta globalni kapitalizem nekako začne obvladovati nacionalne države in paradoksno z procesom konkretno v Sloveniji, ko se začne oblikovati samostojna država Slovenija in se seveda tudi to zgodi leta 1991, istočasno nacionalna država in z to splošno nacionalno državo, tudi država kot pojem, se pravi ta nacionalna država, začne propadati oziroma takrat že precej evidentno tudi propade, čeprav se v realnosti zdi, da je ravno obratno, krepi se nacionalizem, krepijo se vsi ti simboli nacionalni in to tudi na to NSK opozarja, vendar le pa tisto, kar je zelo pomembno, je dejstvo, da globalni kapitalizem v bistvu že dirigira nacionalnim ekonomijam in s tem prevzema to realno moč. S tem se razstava začne v centralni dvorani in se nadaljuje v centralni dvorani z nekimi skupnimi temami, se pravi, če sem že omenila državo kot to glavno generalno temo, ki združuje NSK skupine, vse ustanovitvene, imamo potem poseben triptih, ki sem ga oblikovala za razstavo, ki govori o institucionalni gradnji, in potem triptih Kapital. Oba triptiha povežata tri ustanovitvene skupine okrog tem, za katere mislim, da so značilne za vse te skupine, se pravi institucionalna gradnja, ki jo definiram kot nekaj, kar je primerljivo z mednarodnim žanrom institucionalne kritike, vendar bi bilo pa narobe prevzeti prav ta termin, saj to, kar je pri NSK-ju pomembno, je metoda nadidentifikacije, se pravi nekaj, kar seveda lahko razumemo kot kritiko, vendar se v svoji formi nikakor ni pojavljalo kot kritika ravno obratno. Poleg tega, kot že rečeno, gre pri NSK-ju ves čas za sporedne procese po eni strani tega teatra nadidentifikacije, po drugi strani pa realnega učinkovanja v prostoru. In s tem, ko se NSK organizira v ta velik organizem, se pravi, na vrhuncu NSK-ja gre za 7 skupin, 20 posameznikov, gre za neko realno moč in te umetniki povezani med sabo dejansko učinkujejo, lažje delajo, se povezujejo, organizirajo neke mednarodne strategije, ki so v resnici boljše, kot so strategije uradne kulturne politike. Se pravi, da dejansko NSK predloži neke strategije, ki delujejo in učinkujejo v realnosti. In zdaj ta triptih, ki govori o institucionalni kritiki, pač navede tri projekte, kjer je ta institucionalnost zelo že vizualno evidentna. No in potem je ta projekt triptih Kapital, ki pa poveže tri zaključne projekte z istim naslovom Kapital, ki so se zgodili leta 1991 in 1992, se pravi na prehodu iz socializma v kapitalizem.
In v okviru teh treh projektov, se pravi predstava Kapital, kozmokinetičnega kabineta Noordung, potem slike, serija slik Kapital skupine IRWIN in plošča Kapital skupine Laibach. Vsak od teh treh projektov na svoj način razloži, kaj je kapital. In razloži zelo večplastno, se pravi nikakor ne samo v tem smislu, o katerem sem jaz prej govorila kot o tem globalnem kapitalizmu, ampak govori o kapitalu zelo tudi kot o simbolnem kapitalu, se pravi v zgodovinskem trenutku, ki so mu bili umetniki priča, je takoj postal hkrati tudi simbolni kapital. Potem pričajo o kapitalu kot o neki akumulirani bolečini, s katero potem oblast manipulira. Potem o kapitalu govorijo tudi skozi kritiko novih pogojev kulturne produkcije, ki se zgodi v tem času tranzicije. No, to je ta centralna soba, vsaka skupina je drugače posebej predstavljena v svojih posamičnih sobah in koncept teh postavitev sledi ideji dogodka. Se pravi, da je vsak dogodek, se pravi vsak koncert, vsaka predstava, vsaka razstava, vsaka javna akcija, provokacija, neke vrste res. Jaz temu rečem in primerjam ta res z nekim teoretskim konceptom, ki se znajde tudi v naslovu, pod naslovu razstave, se pravi NSK kot dogodek in tukaj se naslanjam na teorijo Alaina Badiouja, ki definira novo umetniško formacijo kot neka prekinitev. Se pravi, umetnost kot produkcija, ki se dogodi, se pravi, ko se dogodi, preseka z nečim dominantnim in uvede popolnoma neke nove miselne procese. In jaz hočem to teorijo nekako obrazložiti z samimi dogodki, se pravi kot projekti, ki so v 80-ih letih skoraj vsak za sebe pomenil, vsak od teh projektov je pomenil nek res v zdravo družbeno telo. Skozi provokacijo, skozi neko odprtost do drugega, ki je lahko vstopal v to delo, skozi intersubjektivnost, skratka, skozi same vsebine, recimo, ki so diskutirale identiteto, zelo značilen projekt v tem smislu je Krst v Triglavom, gledališča sester Scipion Nasice, ki je tudi hkrati projekt, kjer mogoče skupine še nekako najbolj sodelujejo, vemo, da tako rekoč skupnega projekta ni, gre za neke skupne koncepte, ki jih NSK skupine obdelujejo, ne pa tudi skupne projekte. In v tem smislu je Krst pod Triglavom mogoče ta še najbolj skupen projekt, ki obravnava ravno te reze, ki dekonstruira zgodovino kot zgodovino kontinuitete, na kateri bi gradila neka nacionalna identiteta, ampak jo predstavi kot zgodovino krstov, se pravi prekinitev in vedno novih poimenovanj. Osnovna metoda, umetniška metoda, ki združuje NSK skupine, je retrometoda. Retrometoda pomeni, da se vsaka skupina na svoj način obrača k različnim umetniškim tradicijam in jih apropriira. Ampak tukaj bi jaz poudarila zopet razliko med umetniškim žanrom, kot se uveljavil na Zahodu in mu rečemo appropriation art, in retrometodi, kot jo uporabljajo NSK skupine.
gre za bistveno razliko. Če je appropriation art govoril predvsem o tej potrošniški družbi Zahoda, NSK skozi retro metodo, in tukaj moram poudariti zopet te razlike med skupinami, se pravi, vsaka skupina uporabi samo poimenovanje, ne, samo definiranje te retro metode. Pri Laibachu je to retro avantgarda, pri IRWINu je retro princip, pri gledališču je retro garda, se pravi, da gre za razlike znotraj istega koncepta. No in retro metoda govori v bistvu o tem, kako ideologija manipulira z znaki, kako manipulira simboli, kako manipulira z podobami. In to, kar NSK reče, in o tem govori in piše tudi Slavoj Žižek in na osnovi tega tudi skuje ta termin nadidentifikacija, se pravi, da gre za to, da so te, vsi ti znaki, v resnici prazni znaki, ne? In da te znake tisti, ki jih uporablja, šele napolni z neko osebino. Ne? In s tem nekako potem NSK, ko so postavlja te znake, recimo pri IRWINu na IRWIN slikah, je to zelo evidentno, ko znotraj ene slike združi tako različne motive, na prvi videz si nasprotujoče, kot na videz nasprotujoče si umetniške stile in tradicije. Se pravi, ko IRWIN to sopostavi znotraj ene same slike, v resnici da vsem tem motivom, vsem tem simbolom drug pomen. Ne? In ta pomen, če ga nakratko označim, bi bil v IRWINovem jeziku, da je neka nacionalna tradicija, neka nacionalna identiteta, kultura, da je to nekaj, kar nikakor ni čisto, ampak je eklektično. In kultura, še zlasti kultura mehnih narodov, je eklektična in zato jo neka nova umetnost, kot se je imenovala, kot se je imenoval Neue Slowenische Kunst, kot eklektično svojo tradicijo tudi ozavesti. In s tem da nov pomen in na tem začne graditi svojo umetniško identiteto. Podobno je seveda z ostalimi skupinami. Skupina Laibach takoj od začetka začne apropriirati umetniška dela drugih umetnikov. Recimo seveda najprej je tukaj ključni avtor za začetek Laibacha, to je Janez Knez, oče Dejana Kneza, v katerega grafike Rdeče revirje Laibach Kunst intervenira in potem seveda nadaljuje podobno metodo s svojimi razstavami avštelom Laibach Kunst v Beogradu, v galeriji SKC, v Ljubljanski galeriji Škuc, kjer predstavlja pač motive različnih umetnikov, še zlasti je pri Laibachu seveda zanimiv moment naci kunsta, kjer nekako poskuša ozavesti ta zadnji tabu in se zelo Laibach še zlasti, kot rečeno, poigrava s tem in kombinira recimo nacistično estetiko z nekimi simboli, kot je Maljevičev grob, zapravi, ves čas seveda je prisotna ta referenca na rusko avantgardo pri vseh NSK skupinah, še zlasti na Maljeviča, kar seveda pomeni marsikaj, pomeni iz današnje točke gledana to, da je NSK vključeval seveda motive in postopke zahodnih avantgard, še zlasti se je naslanjal na Dišana, ampak hkrati je pa temeljil na tradiciji ruske avantgarde, se pravi na
na samem dejstvu upetosti neke avangarde v družbeno politični kontekst, to je tisto, kar je za NSK zelo pomembno. No, in kot rečeno, z današnje točke gledanja je zelo pomembna ta naveza na vzhodnoevropsko umetniško tradicijo kot kritiko tega dominantnega zahodnega umetniškega sistema. Se pravi, jasno, v vseh delih NSK najdemo mnoge reference, še zlasti na, kot rečeno, na Maljeviča, pa tudi na druge ruske avangardiste. Tako da lahko o NSK govorimo kot o umetnosti, ki je razgrajevala seveda to ideološko manipulacijo s podobami, po drugi strani pa je istočasno zgodovinila te lokalne in regionalne umetniške tradicije.